Drage gledalke in gledalci vašega kanala, lepo pozdravljeni. Zgodovine odrešene je Bog vedno klical človeka. Klical ga je, da bi mu človek svoj notranosti prisluhnil in se obrnil k njemu, da bi izboljšal kakovost življenja. Klical je že Adama, kje si, potem Noeta, da je zgradil ladjo in začel novo življenje. Abrahama, od katerega je celo zahteval, naj zapusti domače svojo domovino in gre v deželo, ki mu jo je dal. Danes smo slišali, kako je poklical Mojzesa v gorečem grmu. Sezuj si čevlje, kajti zemlja, na kateri stojiš, je sveta. Klical je preroke v stari zavezi, novi zavezi apostole in kristjane preko stoletij. To klicanje strani Boga se nadaljuje vse čase, tudi danes. Ta klic je še posebno močan vsako leto v postnem času. Prilika o nerodovitni smokvi v današnjem evangeliju je vabilo nam, da slišimo njegov glas, da v leto vere in postnem času odrinemo na globoko, dokler je še čas in da v tem času obrodimo potrebne sadove. Slišali smo, kako je Jezus to nazorno pokazal apostolom s priliko o nerodovitni smokvi. Že 3 leta hodim iskat sadu na tej smokvi, pa ga ne najdem. Posekaj torej, čemu še zemljo izrablja. Tamu je dejal, Gospod, pusti jo še to leto, da jo kopljem in ji pognojim. Če potlej ne obrodi sadu, jo boš posekal. Prenesenem pomenu je ta smokva vsak izmed nas, rodovitna ali brez sadu. Torej gre za nas, kako izboljšati kakovost življenja v času, ki nam je še odmerjen. Slišali smo, kako je čakal 3 leta, počakal bo še 1 leto, okopal, pognojil. Bog čaka z veliko potrpežljivostjo tudi nas. Čaka in pričakuje kakšen sad. Morda Bog čaka tudi nas že 10, 20, 50 ali celo več let. Koliko postnih časov, adventov in duhovnih obnov je že bilo v tem času, pa ni sadu. Morda čaka, da opravite dobro spoved, celo življenjsko spoved za veliko noč. Čaka, da bi se v družini več molilo, pred in pojedi zvečer. Čaka, da bi začeli prihajati vsako nedeljo k maši. Morda čaka, da uredite cerkveno poroko. Čaka, da bi se spravili med seboj družini, med sorodniki ali sosedi. Morda čaka na naše pokončnost, zrelost, samostojno mišljenje, da ne bi nasedali raznim hujskaškim medijem ali proti cerkvenemu javnemu mnenju. Doba čakanja je tudi z Božje strani omejena. Čeprav je Bog naš dobri in ljubeznivi oče, ne čaka v nedogled. Morda so 3 leta v mojem življenju že minila. Morda teče zadnja doba, odločilno leto, zadnji postni čas. Bog je dober, zato bo morda še to leto počakal, da okoplje pognoji. Kako in na kakšen način je treba kopati in gnojiti, da bodo vidni sadovi. Nekaj področij sem že malo prej predlagal. Poleg tega lahko še s pomočjo raznih skupin, ki so v župniji, molitvene, biblične, šole za zakon, s pomočjo branja svetega pisma, poslušanje Božje besede, maše, evharistije, posta, odpovedi. Spoštovani gledalci vašega kanala, prilika o nerodovitni smokvi nam je lahko opomin in vabilo, da ne odlašamo, da ne preslišimo Božji klic v postnem času v letu vere. Zato ob teh mislih skušajmo preživeti teden, ki je pred nami.